Če boste v oktobru obiskali galerijo Stolp na Blejskem gradu, se boste znašli sredi prebujenih sanj likovne umetnice Darje Kemperle. Dobesedno, saj je njeni prvi samostojni razstavi, ki ji je pripadla ob prejemu velike nagrade Grand Prix Bleda za leto 2022 na Blejskem mednarodnem slikarskem ekstemporu, naslov Prebujene sanje. V povsem napolnjeni Viteški dvorani smo na otvoritvi razstave lahko spremljali iskriv pogovor z Darjo Kemperle, sicer članico slikarskega društva Atelje Bled, ki ga je pletla Branka Smole. Med drugim tudi o številnih področjih, ki poleg slikarstva zanimajo avtorico. Ves življenje so me zanimale neštete stvari, udejstvovala, sodelovala sem pri nešteto dejavnostih in tako naprej. Ampak sem zadnja leta v fazi tega osebnostnega in duhovnega razvoja ugotovila, da je vse treba v življenju si postaviti neke prioritete, neke prednosti, če hočeš kakšen rezultat iz tega potegniti. No, tako da sem si v zadnjem času postavila 3 prioritete. In to so zdaj, če skupaj slikarstvo, potem vrtičkarstvo in pa astrologija. In potem sem naknadno ugotovila, kako sem si modro pokrila pravzaprav vse potrebe svojega bitja. Ker slikarstvo je za dušo, vrtiček je za telo, za zdravje, za zdravo hrano, astrologija je pa za možgane. Ja, perfektno, če se zamislimo res v površno opisane dejavnosti, ampak ja, vredno posnemanja. Z avtorico smo po iskrivi predstavitvi na kratko poklepetali tudi mi, najprej o občutkih, ki jo prevevajo ob prvi samostojni razstavi. Vsa paleta občutkov, od treme, navdušenja, entuziazma, kar naprej bi začela delati že takoj. To. No, od takrat, ko ste vi prejeli to nagrado, je minilo 1 leto. Kaj ste v tem času pa že ustvarili oziroma ali ste se pripravljali samo na to samostojno razstavo? Nisem se posebej pripravljala na to razstavo, tako da moram priznati, da ker poletje je za mene zelo aktiven čas v druge smeri, tudi težko je biti doma pa slikati. Tako da nisem prav posebej se pripravljala, zato sem tudi naredila tole retrospektivo, ki sem povedala na začetku. Sem pa seveda nekaj del naredila, predvsem tistih, ko se je zgodil dogodek in sem pač želela sodelovati. Nekaj je pa bilo namenskih slik tudi narejenih. Če mogoče našim gledalcem predstavite, kaj lahko vidijo na tej vaši razstavi? Vidijo vso mojo to 10-letno slikarsko pot, ker sem razstavila tudi nekaj začetnih del, tistih majhnih formatov, ko smo še preslikavali druge avtorje, zato da smo lovili vajo in pa inspiracijo in v bistvu tudi iskali svoj lasten izraz. Potem je pač ta zadnja slika Sanje, ki sem povedala, da je serija sanj zdajle nastajala. Vmes so pa vse te tematske in pa priložnostne slike, ki so nastajale prav zaradi teh slikarskih dogodkov, ekstemporov in vsega. Ja. Pred 10 leti, ko ste se tako prav zares lotili slikanja, ste si predstavljali, da boste prišli recimo tako daleč v tej smeri? Ja, ne, sploh ne. Tudi če bi me pred 1 letom pred to nagrado vprašali, če bom to doživela, bi rekla, kje ni mogoče. No, zdaj na tem zadnjem ekstemporu je gospod Poznič, ki je tudi o vas lani povedal nekaj laskavih besed, že kar primerjal akademske slikarje in ljubiteljske prav na tem ekstemporu, se pravi te vrhove, da praktično skoraj ni več razlike v kakovosti. Kaj pa vi menite o tem?
Ja, razlike so, ne, čisto drugače, če imaš ti kilometrino šolanja, pa srednja, pa visoka šola, pa tako naprej, seveda so razlike, ne more biti izenačeno. Ampak glede na to, da se to sodobno slikarstvo v bistvu tako približuje res tisti svoji ekspresivnosti, intuitivnemu slikanju, se pa mogoče dejansko zaradi tega srečavata, ne. Se pravi, da je v bistvu ta smer vam nekako gre na roko ljubiteljskim. Ta mi zelo, ja, meni osebno pa sploh leži, ne. Ja. O tem se lahko, tako kot so se številni obiskovalci, pravzaprav bi jim lahko rekli kar skupnost, ki Darjo na njeni poti podpira, prepričate ob ogledu razstave Prebujene sanje v galeriji Stolp. Prek razstavljenih slik lahko spremljate popotovanje likovne umetnice, ki se je odločila obuditi svoje sanje in dati talentu prosto pot.